Slovenski vojak, ki je bil včeraj v Afganistanu ustreljen v nogo, se počuti dobro, sporočajo iz generalštaba Slovenske vojske. Poškodba naj bi bila lažja, zdravniki pa se bodo odločili, ali bo okreval v Afganistanu ali pa ga bodo prepeljali na zdravljenje v domovino. Na naše vojake je med urjenjem afganistanskih sil v bližini vojaške baze v Heratu pričela streljati do zdaj še neznana oborožena skupina. Pri tem pa je bil ranjen en slovenski vojak. Vojaka so s helikopterjem prepeljali v vojaško bolnišnico, kjer so ga hospitalizirali, a so ga zelo kmalu že odpeljali nazaj v vojaško bazo. Premierka Alenka Bratušek išče kandidata za ministra za zdravje. S premierko se danes sestaja s specialistom družinske medicine in predsednikom sindikata Praktikum Igorjem Muževičem, ki naj bi premierki predlagal nekdanjega prvega moža v zdravstvu Dorjana Marušiča ali kirurga Danijela Bešiča Loredana. Muževič bi bil pripravljen resor prevzeti tudi sam ali s podporo vseh koalicijskih partnerjev. Že pred sejo vlade pa je direktor zdravstvene zavarovalnice Samo Fakin dejal, da bi bilo najprimerneje, da bi delo na tem resorju nadaljevala državna sekretarka Brigita Čokl. Ustavno sodišče je na današnji seji začelo z obravnavo več zahtev za oceno ustavnosti zakona o davku na nepremičnine, pri čimer bo predvidoma odločalo tudi o predlogih za začasno zadržanje izvajanja. Vlagatelji zahtev izpodbijajo več členov zakona, ki naj bi bili v neskladju z ustavo, med drugim zaradi kršitev pravic do zasebne lastnine, pravnega varstva in enakosti pred zakonom, ter načelo avtonomnosti lokalnih skupnosti. Na dnevnem redu seje je med drugim tudi obravnava zahtev za oceno ustavnosti zakona o bančništvu. Nekdanji predsednik uprave pivovarne Laško Boško Šrot na predobravnavnem naroku na ljubljanskem okrožnem sodišču ni priznal krivde za očitano kaznivo dejanje zlorabe položaja. Tudi nekdanji direktor Infond Holdinga Matjaž Rutar in nekdanja Šrotova svetovalka Vesna Rosenfeld, ki sta obtožena pomoči pri zlorabi položaja, nista priznala krivde. Šrot je kot prvi mož pivovarne Laško in predsednik nadzornih svetov pivovarne Union in Radenske v letih 2008 in 2009 izpeljal menedžerski prevzem pivovarne Laško. Pozneje so družbe znotraj skupine domnevno po njegovih navodilih sklepale posojilne pogodbe s Šrotom povezanima družbama Infond Holding in Center Naložbe, ki pa nikoli niso bile poplačane v celoti. V Pristanu pa so zaradi nujnih intervencijskih del v strojnici do nadaljnega zaprli srednji bazen. Kot so sporočili iz športnih objektov Maribora, ogled sanitarne inšpekcije še poteka. Kljub temu pa izvajanje plavalnih tečajev in treningov ne bo moteno, saj je plavanje mogoče v malem in olimpijskem bazenu. Zaprtje bazena je bilo pričakovano, so še sporočili, saj najdlje časa ni bil deležen obnove in je najbolj dotrajan. Končujemo z dobro novico. Jubilejna 50. Zlata lisica bo izpeljana v Kranjski Gori. Snežni kontrolor Mednarodne smučarske zveze Filip Gartner je prižgal zeleno luč za tekmovanje, ki bo prihodnji teden. Kranjski Gori gre na roko tudi vremenska napoved, saj se bo v prihodnjih dneh občutno ohladilo. Za petek je napovedan tudi sneg. Veleslalom in slalom v Podkorenu bosta zadnji ženski tekmi svetovnega pokala pred olimpijskimi igrami v Sočiju. Ponoči se bodo padavine krepile in zajele vso državo. Hladilo se bo, meja sneženja se bo spuščala. V petek bo oblačno s padavinami. V notranjosti Slovenije bo po večini snežilo, na Primorskem deževalo. Zvečer bodo padavine slabele, pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem zmerna do močna burja. V noči na soboto bodo padavine ponehale, v soboto čez dan se bo delno zjasnilo. Burja bo popoldne oslabela. V nedeljo bo na jugu in vzhodu države deloma jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Predvidoma bo do sobote zjutraj ponekod na jugovzhodu države padlo do 30 cm snega. Danes v dnevniku televizije Maribor. V mariborskem kliničnem centru o sporih na kardiologiji in gradnji urgentnega centra. V Mariboru pospešeno pripravljajo prostor za romsko restavracijo. Odprli jo bodo z manjšo zamudo. V okviru mednarodnega projekta na območju Maribora in zahodne Madžarske pa so v 3 letih testirali okoli 2000 otrok in mladostnikov. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.